Lepo pozdravljeni. Za nami so parlamentarne volitve. Velika zmagovalka je stranka Gibanje Svoboda, ki je ob 34,6% glasov zasedla 41 sedežev v parlamentu. Sledijo Slovenska demokratska stranka s 23% in pol, NSI s skoraj 7% ter SD z dobrimi 6% in Levica z dobrimi 4%. Pod parlamentarnim pragom sta ostali LMŠ in SAB, pa tudi SNS, ta je prijela zgolj 1,5%. Volilna udeležba je bila najvišja po letu 2000, skoraj 70-odstotna. Sodeč po rezultatu bo novi mandatar Robert Golob. Stranka Gibanje Svoboda je bila uspešna tudi na posavskih voliščih. V volilnih okrajih Krško in Brežice je zmagala in tudi prinesla novi posavski poslanki. Tamaro Vonta, ki je v Krškem prejela skoraj 37% glasov, in Natašo Avšič Bogovič, za njo je glasovalo 39% Brežičanov. Poglejmo izjavi. Vesela sem, da nam je uspelo, zato smo garali, to smo obljubljali ljudem. Slovenija si to zasluži, Slovenija je danes odločila, da želi spremembo, da želi na bolje, da želi v svobodo. To je vendarle neko sporočilo, da takšna politika, kot smo jo živeli v zadnjih dveh letih, ljudje enostavno ne sprejemajo in ne pristajajo na njo. In se mi zdi, da je to eno zelo pomembno sporočilo, tudi za nas, ki zdaj vstopamo, jaz pa že drugično, v parlamentarne klopi, in tudi za tiste, ki to počnejo prvič, da moramo biti v stiku z ljudmi, da moramo biti v stiku s civilno družbo in da moramo poslušati, kaj nam govorijo. Poleg Tamare Vonta in Nataše Avšič Bogovič sta v parlamentu še dva posavska predstavnika, Matjaž Han iz SD-ja in Tomaž Lisec iz SDS-a. Za slednjega bo to četrti mandat. Poglejmo, kako je bilo v njegovem štabu v Sevnici ob razglasitvi delnih rezultatov. Trebne imajo manj kot jaz. Ti imajo manj kot jaz, tako da ne zem, kad sem drugi. 30, tako da... In zaenkrat sem v volilni enoti drugi. No. Tomaž Lisec je prve delne izide glasovanja spremljal v Sevnici skupaj s svojimi najbližjimi in podporniki. Vzdušje v volilnem štabu je bilo sproščeno in optimistično. Glede na število preštetih glasov in glede na sporedne volitve se očitno še dogajajo neki premiki, ampak zelo verjetno bo Gibanje Svoboda zmagovalec teh volitev, saj na državni ravni. V našem volilnem štabu upamo vsaj še na eno stvar, to pa je, da Sevnica dobi vsaj enega poslanca, torej iz SDS-a. Zaenkrat kaže, da bo Sevnica dobila svojega poslanca, kar smo zelo veseli, glede na to, da je Tomaž v preteklosti pokazal, koliko je že naredil za Sevnico, tako da mislim, da bo tudi v naslednjih 4 letih naredil veliko. Lisec se bo, kot pravi, še naprej zauzemal tudi za izpeljavo že začetih in začrtanih projektov na lokalni ravni. Če samo pogledamo, kaj smo v zadnjih 2 letih naredili, predvsem na tej zakonodajni veji, je bilo kar nekaj pozitivnega za spodno Savo, mestna občina Krško, koncesije za izgradnje hidroelektrarne na spodni Savi, ne nazadnje pa samo vsi projekti, ki so na podlagi različnih zakonov, predvsem na področju infrastrukture, zdravstvo, sociala, šport. Jaz upam, da bom ne samo za Sevnico, ampak za celotno Posavje skrbel, da se bodo ti projekti, ne glede na to, kakšna bo vlada, dejansko izvajali, da ne bo prišlo tako kot včasih do ponovnega zamika teh projektov, ki so dejansko že pred vrati. Lisec je izpostavil tudi dosedanje dobro sodelovanje posavskih poslancev. Želi si, da bi bilo prav takšno tudi v naslednjih 4 letih. Kaj tele močni posavski poslanci lahko resno zastopamo našo regijo? V nadaljevanju poglejmo utrip z volišč. Brežiški kandidat Levice Peter Dirnbek-Vatovec je svoj glas oddal v Cerkljah ob Krki. Kot je povedal, so bile tokratne volitve težko pričakovane za vse kandidatke in kandidate. Vsi smo že pošteno načeti, utrujeni in si želimo, da bo vsega konec. Jaz se seveda nadejam dobremu rezultatu, tako za stranko kot za sebe. Kandidiram tretjič, sem pripravljen za to poslanstvo in upam, da mi bojo ljudje zaupali svoj glas. In se veselim, da bo, upajmo, udeležba čim višja. Tomaž Lisec je glasoval v Boštanju. Ja, jaz bom najbolj vesel tako imenovane trojne zmage. Moje izvolitve, zmage Slovenske demokratske stranke in pa desno-sredinske vlade. V Leskovcu je svoj glas oddal kandidat Slovenske demokratske stranke v volilnem okraju Krško, Janez Jože Olovec, in ob tem pozdravil visoko udeležbo. Vesel sem gneče na volišču, upam, da bo tudi rezultat dober.
za našo stranko. Pričakujem izvolitev, tesno zmago, ampak jaz zmago in oblikovanje novo desno-sredinske vlade. Volilna udeležba je bila visoka, skoraj 70-odstotna. Ob prihodu na volišča so nam volivci zaupali, zakaj so se udeležili tokratnih državnozborskih volitev in kakšna so njihova pričakovanja. Se mi zdi prav, pač, da se državljani udeležimo in da v bistvu s tem tudi vplivamo pač na našo prihodnost. Ne? Ja, da svojo voljo pokažeš, ne? To je pa ja dolžnost. Ne? To je taka dolžnost. Kaj pričakujete? Enako ali pa... Mogoče malo boljš. Mir, pa da ne bomo lačni. Malo bolj mirno obdobje, no. Dve leti smo bili v karanteni, držali so nas tako, da meni da se upam, da ne bo do tega prišlo več, da bomo imeli še naprej tega. Sprememb si želimo in to je to. Res. Definitivno. Ne to, da sem še študent, ki bi si jaz želela, da ko bi končala študijem, da bi prišla do neke redne zaposlitve. Glede na to, da sem jaz že malo stara, da samo še mislim, da otroci doštudirajo, da dobijo službo, to. Ne? Pa da smo zdravi. Ne? Zdravi, ja. Visoka je bila tudi udeležba na predčasnem glasovanju, ki je potekalo od torka do četrtka. To možnost oddaje glasov so izkoristili tudi nekateri kandidati. Enostavno vznemirjenost je bila tako velika. Prvič sem se odločila iti v to kandidaturo in dejansko sem komaj čakala, da se vse skupaj začne. In to sem naredila tudi na ta način, da sem se udeležila že prvega dne. Sama mislim, da so ljudje ugotovili podobno kot tudi sama, da dejansko si s tem, ko opravijo to svojo dolžnost skozi teden, ko se nahajajo v mesto, mogoče sprostijo nedeljo za druge aktivnosti. To je državljanska dolžnost, da opraviš. Poglejte, taki časi so, lahko zboliš do nedelje in potem pač ni možnosti, da prideš do volitev, da se obkrožiš. Pač stranko je svete, kjer sem, da sem sam sebe obkrožil, tako da mislim, da je prav, da sem šel in da sem zdaj miren. Na predčasnem glasovanju je bila volilna udeležba skoraj 8-odstotna in s tem najviše doslej. V državni zbor se je, kot kažejo izidi glasovanja, uvrstilo 5 strank, kar je najmanj doslej. Karte so se premešale, končni rezultati volitev pa bodo znani do 10. maja. Konstitutivna seja novega sklica državnega zbora, na kateri bodo poslancem potrdili mandate, bo predvidoma 13. maja. Za komentar nedeljskih volitev smo prosili zaenkrat še aktualnega predsednika državnega zbora Igorja Zorčiča. Lepo pozdravljeni. Kako komentirate rezultate državnozborskih volitev? Gladka zmaga Gibanja Svoboda, parlamentarni prag je prestopilo 5 strank, leta 2018 jih je bilo 9, recimo. Lepo zdrav. Ja, gre za, tako kot ste rekli, gladko zmago, prepričljivo zmago ene stranke. Na drugi strani bi rekel za vse preostale stranke, da so bile poraženke. Da so bile poraženke teh volitev, ene iz enih razlogov, druge iz drugih, ene zaradi tega, ker se niso uvrstile v državni zbor, druge pa zaradi tega, ker niso nadaljevale oziroma niso uspele zagotoviti kontinuitete oblasti. Tako da gre za zelo zanimiv rezultat, glede na visoko udeležbo bi lahko rekli, da gre za nekako referendumski rezultat. Na drugi strani pa rezultat kaže na to, da se je pač glasovalo proti tej vladi in da si ljudje želijo spremembe. No, ko ste omenili ravno volilno udeležbo, ta je bila res zelo visoka, skoraj 70-odstotna. Ja, to mogoče dodatno kaže na to, da so si ljudje želeli sprememb. Ne nazadnje tudi sama soočenja in volilna kampanja niso izkristalizirali kakšnih posebnih razlik na eni in na drugi strani. Bolj se je šlo za to, kaj je ta vlada delala v redu, govorim stališča tisti, ki so jo branili, in kaj dela narobe, govorim stališča tisti, ki so jo kritizirali. In na koncu ta rezultat, kot sem menil, potrjuje to, da se je glasovalo za ali proti vladi. No, Gibanje Svoboda bo imelo v novem sklicu parlamenta 41 mandatov, od trenutne vlade pa v parlamentu ostajata SDS in NSI, slednja se je uvrstila zelo solidno, no, z 8 sedeži v parlamentu. Ja, ti dve stranki imata zagotovo zgrajeni mreži,
tudi nekatere župane in jaz mislim, da je to pač neka trdna podlaga za to, da stranka lahko s relativno veliko gotovostjo prestopi parlamentarni prag. Na drugi strani se je to pokazalo pri SD-ju, tudi SD je ena izmed teh etabliranih strank, ki lahko vsakič znova računa na to, da bo pristopila parlamentarni prag, medtem ko pri vseh ostalih strankah je ta podpora precej negotova. Ne, na zadnje se je to pokazalo tudi pri stranki LMŠ in SAP. Ti dve stranki nista prestopili parlamentarnega praga, nimata neke mreže tudi skozi to obdobje, kar sta bili v parlamentu, nista prav veliko delali na mreži in jaz mislim, da je ta rezultat tudi posledica tega. No, volivci so njihovi volivci, se pravi volivci strank LMŠ in SAP so nekako stavili na Roberta Goloba in tako rekoč posrkali, se pravi stranka Roberta Goloba, Gibanje svobode nekako posrkala glasove omenjenih dveh strank. Ja, to zato, zaradi česar, kar sem omenil malo prej. Ja. Ne. Dejansko se je kampanja vrtela predvsem okoli vprašanja, kdo podpira to vlado in kdo ne. Ni prišlo med kampanjo do izpostavljanja nekih razlik, naprimer med levimi, levosredinskimi strankami. Za povprečnega volivca so vse predstavljale, se pravi, en glavni cilj, to je nadomestiti to aktualno vlado. In ko je to vprašanje, glavno vprašanje volilne kampanje, potem se volivec odloča za tistega, za katerega ocenjuje, da je bo najbolj uspešen. Namreč razlik torej za nekega poprečnega volivca med temi strankami ni bilo in so se odločali volivci za tistega, ki bo najbolj uspešen. Jaz mislim, da je to primerljivo morda s kakšno nogometno ligo, kjer imamo dva favorita, ki na koncu pristaneta na kakšnem derbiju, vsi ostali se pa v senci dogajanja borijo celo za obstanek v ligi. No, ko ste omenili socialne demokrate, oni so dobili 7 mandatov, Levica 5, obe stranki sicer nekoliko manj, oziroma Levica precej manj kot pred 4 leti in seveda manj od pričakovanj. Ja, tudi to je posledica tega, da Levica ni nastopala s svojim sicer posebnim in rekel, zelo jasnim programom, ampak predvsem v sklopu koalicije KUL, ki je imela torej ta en skupni cilj, to je zamenjati oblast in volivec se je obnašal tako, kot sem omenil, glasoval je za tistega, za katerega je ocenil, da najbolje parira obstoječi koaliciji. Mislim, mogoče je prevladal še en moment, kaj se je pokazalo na teh soočenjih, tisto eno izmed zadnjih soočenj na RTV Slovenija, so zapustile stranke koalicije KUL. Jaz mislim, da je tudi to spodbudilo nekatere spomine iz preteklosti. Namreč te stranke so neuspešno končale prav v tem mandatu eno vlado in jaz mislim, da so se na koncu volivci tudi zaradi takšnih ravnanj odločili iz neke previdnosti za nekoga novega, pri katerem morda tega ne bo. Kaj vi pričakujete od novega sestava parlamenta? No, novi sestav parlamenta bo zagotovo soočen z velikimi in težkimi izzivi, tako na zunanjem političnem kot na notranjem političnem področju. Gre za to, da pravzaprav številne stvari na številnih družbenih področjih, ki bi morale biti opravljene, če omenim samo, na primer, zdravstvo, dolgotrajna oskrba, opremljenost vojske. Številne stvari niso bile opravljene in prav dosti krat z izgovorom, da koalicija ni bila enotna v zvezi z reševanjem teh vprašanj. Da vse to čaka novo koalicijo, novega zmagovalca. Na drugi strani bo pa imel relativno močno večino v državnem zboru, bo zelo močan, mislim, da bo tudi vlada stabilna, tako da se ne bo mogel zgovarjati na to, kar so se zgovarjali številni pred njim. Torej, dela bo več kot zadosti in jaz mislim, da bo morala nova koalicija, ki bo sestavljena samo iz dveh, morda treh strank, hitro prijeti lopato v roke, če se tako izrazim.
No in se kaže, da bo Posavje znova imelo 4 poslance, poleg Tomaža Lisca in Matjaža Hana, še Tamaro Vonta in Nataša Avšič-Bogovič. Ja, jaz vsem 4 iskreno čestitam za vstop v državni zbor. V Posavju je več kot dovolj izzivov, tudi za parlamentarno delo. Ne nazadnje smo se poslanke in poslanci vedno znova borili za posavske zadeve, naj si bodo to infrastrukturne, morda kakšne ceste ali pa kakšne večje projekte, kot je hidroelektrarne Mokrice, ki pač sovpadajo z zelenim prehodom, z željo po doseganju čim večje proizvodnje električne energije iz obnovljivih virov. In tu bo veliko dela. Ne? Pa da ne omenim še drugega bloka jedrske elektrarne, potem tudi teh kadrovskih rošad, ki so se zgodile na vrhu Gen energije. Tu morajo biti posavci zelo previdni, da ne bo prihajalo do kakšnega združevanja blokov, kar je bila vedno ambicija nekaterih skupin v Ljubljani. Tako da dela ne bo zmanjkalo. Postavljate se od funkcije predsednika državnega zbora. Kakšnega naslednika si pravzaprav želite? Jaz bi si želel, da mogoče dobimo predsednico državnega zbora. Namreč državni zbor v svoji zgodovini še ni imel predsednice. Želim si, da bi sploh glede na ta rezultat volitev, da bi znal oziroma znala prisluhniti tudi opoziciji in da bi se znala vedno postaviti na stran poslovnika. Namreč dostikrat si poslanske skupine posamezna določila poslovnika interpretirajo po svoje, tako kot jim koristi. Ampak, če želimo zavarovati to našo zelo pomembno demokratično institucijo, potem je pomembno, da se poslovnik bere in interpretira tako, kot je zapisano, pač z namenom varovanja integritete same te institucije. Torej, drugače, kot vsi včasih želijo parlamentarne stranke, zaradi nekih svojih političnih potreb. Hvala lepa. Hvala tudi vam. Zdaj pa v Krško, kjer so sprejeli rebalans proračuna za letošnje leto. Prihodki so po novem višji za 2,3% in znašajo 46,8 milijona evrov. Višji pa so tudi načrtovani odhodki in sicer za 2,5% in znašajo dobrih 49 milijonov evrov. Že praktično po 3,5 mesecih izvajanja je že se izkazala potreba, da je potrebno pripraviti rebalans proračuna. Glavni razlog za ta rebalans je v dveh točkah. Ena je na račun podražene energentov v naših javnih zavodih, se pravi šole in vrtci. So pač prvi bili na udaru in so se precej povečali stroški ogrevanja. Zato je potrebno zagotoviti dodatna sredstva za financiranje tega ogrevanja in vseh teh stroškov, ki so iz podražitev nastali. Druga zadeva je pa dinamika izvedbe prenove ceste G1-5, se pravi ceste Krških žrtov, ki naj bi se v večjem delu izvedla letos in za tega je potrebno zagotoviti dodatnih 800 tisoč evrov iz proračuna za tisti del, ki ga financira občina Krško. Se pravi, s prerazporeditvijo rebalansu bomo nekatere postavke zmanjšali, nekatere druge, oziroma to eno pa povečali in s tem zagotovili sredstva, da bomo lahko šli v razpis za to investicijo. Prišli smo do konca, sledi le še pogled na naš spletni portal posavje.com. Hvala za pozornost in nasvidenje.